Pošiljanje in prejemanje e-računov je že več let uveljavljena praksa, je pa slednja imela tudi eno pomanjkljivost. Težko je bilo namreč ugotoviti, kateri naši partnerji so vključeni v sistem poslovanja z e-računi. V ta namen smo funkcionalnost pošiljanja in prejemanja e-računov nadgradili s povezavo na Bizboxov e-imenik. Ta omogoča pregled informacij o prejemu e-računov podjetij, ki so vključena v sistem Bizbox in povezanih omrežij ter preveri, ali kupec prejema e-račune. Poglejmo si primer. Ob vnosu poslovnega partnerja v Panteonov šifran subjektov se v ozadju v Bizboxovem e-imeniku izvede preverjanje. Če kupec posluje elektronsko, se v šifrantu avtomatsko popravi parameter način poslovanja na elektronsko. Sistem preverjanja izvede na osnovi davčne številke.